mislim, da kot sem že prej povedala, mi zelo veliko pomeni to, da lahko normalno plačam svoj doktorat po račun za mobitel. Drugač pač pomeni ta občutek, da si nekje bran, pa da si dobro sprejet, pač je tak en tak nežen poboš po narcisistični glavi, tako da vsekakor same dobre stvari na ful različnih nivojih. Mislim, da je lepo biti nagrajevan, no. Če ti nekdo ponavlja eno in isto stvar ful časa, te to malo prežame. Tako da jaz sem tudi sebe malo navajena interpretirati kot nekoga, ki je še ful mlad pa počne ful stvari, tako da se mi zdi, da me bo po 30 malo šokirali, da mogoče nisem več toliko mlada, se mi pa zdi, da se človek mar s česa navad, pa da tudi, če je to najslabša stvar, ki se mi v življenju zgodila, sem čez v redu skozi prišla. Če bi karkoli specifičnega rada povedala, to itak ne pišem, tako da vse ostalo je pa samo odzivanje na vas, tako da...